Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas. Kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noč se zrak suspe? Kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet? Kdo vam laže, kdo vam laže? Kdo resnico zamoči, komu lačno smrtna duša je? Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dobro večer, oddaji Kdo vam laže? Ja, danes nimam gosta, zakaj? Zato, ker je zakomentirati izjemno, izjemno veliko stvari. Danes ne bom uspel vsega, zato bom pa v ponedeljek še dodatno. Ampak za začetek, seveda, da ne pozabim, vabila na proteste v ponedeljek, magistrat 14.30, v sredo Trg Republike ob 19. protest, pa potem naslednji 3. maja. V glavnem, malo glejte, dajte se udeležiti, bote aktivni. Zakaj bote pa videli v nadaljevanju oddaje? Pa če sem že pri propagandi, potem pa obiščite našo knjigarno BTC Hala A, vhod A2, kupujte naše izdelke, kupujte naše knjige, naročite se na Demokracijo, v glavnem vse skupaj. Zdaj pa gremo najprej na feministično diplomacijo, kot pravi Tanja Fajon. Gospe so šle po svetu, Tanja Fajon, Urška Klakočar Zupančič, Mojca Pašek Šetinc in rasturale. Rasturale, iskreno upam, kot sem že večkrat rekel, da nas zamenjajo Slovaško. Pa poglejmo predsednico državnega zbora v Ugandi. I'm protecting the mountain gorillas. This is also one of my greatest passion. Yes, I want to adopt a gorilla, but that means leaving the gorilla in the natural environment, maybe naming her if I'm allowed, or him, if I'm allowed to, and then, giving some money every month for the well-being of the gorillas. Ja, gospa je zelo strastna do posvajanja goril. Dala bi ime in jo posvojila in vsak mesec dajala nekaj za to gorilo. Lepo, nekaj, super, ne? Jaz bi, mislim, da imamo veliko ljudi, gospa predsednica državnega zbora, v Sloveniji, ki bi rabili pomoč, ne vem, 300 evrov na mesec, ali koliko bote delali za gorilo. No, v glavnem, Urška Klakočar Zupančič je šla na izlet v Ugando, v Ruando, posvajala gorile, dobila šimpanza, na naše stroške, na vaše stroške, na naše skupne stroške, mi to plačujemo, ker proračun je nek žakl, kjer je denar noter in vsak vzame, kar rabi. Če se mu gre na safari, malo živali gledati, Ugando pač gre v Ugando, če ne gre na koncert filharmonični na Dunaj, ali pa, ne vem, kam bo zdaj še šla, Fajonova na Zanzibar je šla, zdaj v Zanzibar, v Tanzaniji, konkretne, se pravi, Zanzibar je del Tanzanije in tako naprej. V glavnem, feministična politika sramotenja naše države pod pretvezo pridobivanja glasov in potem se oglasi tako Fajonova kot Urška Klakočar Zupančič, da so pridobile glas za pridobiti, za postati članica Varnostnega sveta. To se ne govori, če je res. V glavnem katastrofa. Uganda je med drugim znana država, kjer je homoseksualnost prepovedana, kazniva, v zapor greš, če si gej, lezbika, karkoli že. Tako da
mi smo na nekak se s temi državami istovetimo, ali pa recimo, tako prav Tanja Fajon, Etiopija je država, ki je enaka Sloveniji, enako misleča celo. Etiopija je nam podobna država, enako misleča država. Etiopija je nam podobna država, je rekla Tanja Fajon. V Etiopiji se 85% ljudi ukvarja s kmetijstvom, je ena najbolj revnih držav na svetu, je še veliko bolj revnih, ene 30 je bolj revnih, ampak njihov bruto domači proizvod na prebivalca je po zadnjih podatkih, ki sem jih uspel preveriti na spletu, $1,200 na leto. No, s temi državami se mi primerjamo. Enako misleči so, v imenu imajo demokratična, se pravi, vemo, kam spadajo. V glavnem, ne vem, kaj imamo skupnega z Etiopijo, ampak gospa Fajon pravi, da je Etiopija podobna Sloveniji. Jaz samo iskreno upam, da ta vlada ne dela na tem, da bomo postali podobni. Revni, lačni, za nič infrastrukturo, mislim, da imajo zgolj 50% ljudi ima elektriko v Etiopiji in tako naprej. Spoštovati je treba vsako državo, tudi Etiopijo, tudi te revne afriške države, ne sem, ne se primerjati z njimi. Dajmo se primerjati z Irsko, recimo. Sem danes mal gledal te, kaj se dogaja. Irska je pred 20 leti imela podoben GDP per capita, se pravi bruto domači proizvod na prebivalca, kot ga imamo danes v Sloveniji. Tam okoli nekaj čez $30,000. Slovenija ima čez $30,000. A veste, koliko ga ima danes? 100,000. V 20 letih. Vmes se je zgodil zlom in so dobili tisto zelo glasno trojko v času, ko je Alenka Bratušek rekla, we need no money, we need time. V 20 letih so se iz 30,000 povzdignili na 100,000 in je ena najbogatejših držav na svetu, bogatejša kot Švica. Tok v razmislek, kam nas vodijo leve vlade. Mi smo leta 2008, ko je Janez Janša predal oblast Borutu Pahorju, imeli 26,000 in smo potem rabili s Pahorjem, Cerarjem in tako naprej. Leta 2018-2019 smo prišli na isti nivo. No, potem pa je prišel spet Janša, pa je šlo spet malo gor. Tako da smo zdaj čez 30,000. Ampak gremo mi naprej, gremo na najbolj vročo temo, zdaj v zadnjih dneh, to je uvedba obveznega dopolnilnega zavarovanja, ki ga predlaga ta koalicija. In gremo kar lepo po vrsti, tiskovna konferenca Gibanja svobode z sateliti, Robert Golob. Pa bomo kar po vrsti pogledali in komentirali, kaj vas čaka zaradi teh res genialnih potez vladajoče koalicije. Rad bi povedal, da je zakon sicer vložen kot poslanski zakon, ampak danes stojimo tukaj tako v imenu koalicije, kot tudi v imenu vlade oziroma ključnih ministrstev. Vas to kaj spominja na kakega diktatorja? Sicer je to poslanski zakon, ampak tukaj smo kot ministri, kot vlada. Lejte, v naši ustavi je zapisano načelo delitve oblasti na zakonodajno in na izvršno. Gospod Golob v svojih res ne vem, kaj se mu dogaja, ne vem, kaj se mu zgodil, ali pa je bil zmeri takšen, v glavnem, zgubuje občutek za realnost, za poštenost, za pravičnost elementarno, pravi, da smo tukaj kot
vlada, kot poslanci, kot ministri, vse isto, ni vse isto, zakaj ni vlada sprejela tega zakona in tako naprej. Ampak to je še najmanjši problem tega zakona, večji sledijo in gremo naprej. S tem prvim korakom preoblikovanja dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja bomo dosegli dva cilja. Prvi cilj je, preprečili bomo podražitve. Nobenih podražitev več. In drugi cilj je, ne bo več nobenih privatnih dobičkov iz naslova zdravstvenih zavarovanj. Dva cilja. Prvi cilj, pa ste kaj rekel, nobenih podražitev več zdravstvenega zavarovanja. Ta zakon, ki ga oni predlagajo, pravi tako, da se cena valorizira vsako leto. Glede na rast življenjskih stroškov in tako naprej. Ja, spoštovani gospod Robert Golob, kaj pa je to drugega kot podražitev? V zakon ste upisali usklajevanje, valorizacijo. Ne, če ste se odločili nobenih podražitev več, ne, doktor Golob, potem je cena 35 evrov, ki ste jo zdaj zapisali, za zmeri, za vse, za zmeri. Ne zdaj meni, da bomo pol pa malo pogledali, ker se stvari držijo, bomo pa podražili. Če si rekel, nobenih podražitev več, nobenih podražitev več. Ne bo jih. Zakaj? Ker ste populist in lažete. Grete na tiskovno konferenco, k un ta mal petelinček na vrhu gnoja, nobenih podražitev več, a isto v zakonu predvidite podražitve. In, pazite zdaj, ukinili bomo privatne dobičke. Ja, to je največji problem slovenskega zdravstva. Vzajemna je privatna, ampak smo zavarovanci lastniki Vzajemne. Ne? Kakšne dobičke, ki jih nima, iz tega Triglav pa generali, kje tovčejo dobičke na dopolnilnem zdravstvenem zavarovanju. Vsak mesec se povečajo obveznosti, ki jih morajo zavarovalnice plačevati, ker jih Zavod za zdravstveno zavarovanje ne zmore plačevati, ker je premalo denarja, kljub temu, da ga je koliko 5 milijard v zdravstvenem sistemu ali 6. Ampak doktor Golob, a ste videli, da, kako se on je res postal vrhunski retorik. On, ko se zlaže, niti trene več, ne, tudi kaj, kje da bo zardel, tudi mišica mu ne trne, on se tako mrtvo hladno zlaže in ostane živ. Pa to še ni vse. Danes naredimo prvi korak, ki je pa ključen. Brez tega koraka ne verjamem, da smo v stanju najti socialno pravično rešitev. Ker bi sicer zavarovalnice, privatne zavarovalnice v prihodnjih mesecih tekmovale med seboj, kdo bo ta prispevek bolj dvignil. In bi bilo izhodišče za iskanje v tem primeru bistveno težje. Privatne zavarovalnice bi tekmovale, kdo bo bolj dvignil zdravstveno zavarovanje. Zdaj, ne bom rekel, da Golob laže, ampak začenjam pa resno dvomiti v njegove opravilne sposobnosti. Jaz mislim, da bi mu, jaz nisem psiholog, psihiater, ampak da bi mu kakšen pregled pri strokovnjaku, ne da bi mu sam koristil, ampak bi bil nujno potreben. Kje na trgu ponudniki tekmujejo s tem, kdo bo imel višjo ceno. Vete, kaj trg povzroči, da tekmujejo, kdo bo imel nižjo ceno, ne kdo bo imel višjo. Borijo se za zavarovance in tako naprej, če je to tako dobičkonosen posel. A vete, ker to je podobno, zdaj si predstavljate na tržnici, ne, imamo tri prodajalce paradižnika in prvi ima ceno, zmišljujem si, ne vem, koliko je, 5 evrov za kilogram paradižnika, drugi ima 5 evrov, tretji ima 5 evrov.
In potem en reče, ne, jaz bom imel pa zdaj 10 evrov za kilogram. In drugi reče, ne, jaz bom imel 15, pa tretji, jaz bom imel 20, ne, jaz bom imel 30. In kar dvigujejo cene. Pa to je bedarija. To je taka bedarija, kot tisto z strmo, se pravi, daljšo in bolj strmo pot. Strmejša pot je daljša. Spoštovani gospod Robert Golob in spoštovani in gospod, rečem, iz vljudnosti, ker sem pač tako naučen, niste, ker z moje strani vse prej kot spoštovan, zato ker to so pa res neumnosti. Zavarovalnice, če ne bi zdele pršu Deux ex machina, veliki odrešitelj slovenskega naroda, njegovo visočanstvo, ekscelenca Robert Golob in ustavu to podivjano dirko v dvigovanju cen, bi tekmovale zavarovalnice še naprej, kjera bo bolj dvignila ceno. Pa se to moraš imeti res, jaz verjamem, da stroka ima izraz za to. Jaz ga ne bom uporabil, ker bi ga lahko narobe uporabil, ker nisem to študiral, ampak stroka pa, mislim, sigurno obstaja latinski izraz za to, kar počne Robert Golob. In da bo zaradi tega bolj pravičen sistem. Kaj se bo pa zgodil? Zdaj ste plačevali 35 evrov zavarovalnici, od jutra naprej boste plačevali 35 evrov Zavodu za zdravstveno zavarovanje. Kaj je zdaj bolj pravično, bolj socialno? Kaj je zdaj tukaj osnova za to poštenost? No, vse pridemo pa do problema v nadaljevanju, no, vse, ker gremo naprej. Jaz verjamem, da je s tem pokažemo odločnost, da bomo zaščitili ljudi in hkrati odločnost, da bomo okrepili javni zdravstveni sistem. Aha. Okay. Jaz verjamem, da s tem pokažemo odločnost, kar pomeni, da bomo zaščitili ljudi. Glejte, zadeva je zelo preprosta. Za mene osebno je na koncu vseeno, ali plačujem dopolnilno zdravstveno zavarovanje vzajemni zavodu za zdravstveno zavarovanje, generalijo, itak, glejte, ker gre v maloro, itak vseeno. Ampak pravijo, da bo ta sprememba korak k ljudem, da bo bolj socialno pravično. Zdaj pa, do zdaj smo imeli dopolnilno, prostovoljno zdravstveno zavarovanje, ki ga bo ta zakon spremenil v obvezno. Se pravi, če nekdo ni želel imeti dopolnilnega zavarovanja in je rekel, bom pač živel malo bolj rizično, če bom kaj malega rabil, bom doplačil, upam, da ne bom rabil kaj več. In je to. Se pravi, vsakdo je imel pravico prišparati 35 evrov. Mnogi, verjemte mi, mnogi. Mislim, da je takih ljudi, ki niso plačevali dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, nekje med 70 in 100 tisoč. Večina od teh, nekateri niso iz načelnih razlogov, drugi preračunljivi in tako naprej, večina od teh pa zato, ker si teh 35 evrov ni mogla privoščiti. Glejte, mi imamo v tej državi ljudi, ki imajo 350-400 evrov kmečke pokojnine. Veste, kaj pomeni 35 evrov? To je 10% pokojnine za dopolnilno zavarovanje in si ga ljudje enostavno niso mogli privoščiti. Ampak kaj bo pa zdaj, gospa Kozlovič? Ja, bo dodaten, ampak tle je pomembno se zavedati naslednje. Torej, javni zdravstveni sistem je treba ohranjati in ga krepiti. Torej, ne glede na to, ali uporabljamo zdravstveni sistem, ali ga ne uporabljamo, ga imamo. Ne? Zato tudi teh 5% za krepitev javnega zdravstvenega sistema ne vidimo kot problematično. Vprašanje je bilo, kaj to pomeni? A tisti, ki do zdaj niso plačevali dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ali ga bodo morali tudi oni zdaj začeti plačevati? Niste bili pozorni. Reakcija Goloba. Kaj reče ona? Ja. Tudi tisti, ki ga do zdaj niso plačevali, ga od
po sprejetju tega zakona bodo morali plačevati. Morali. Ja, to je ta pristop k ljudem, k svobodi. Res, da je sistem tako razsut, da praktično resne zdravstvene storitve brez dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja si skoraj že nisi mogel več privoščiti, ker si mogel doplačevati, praktično doplačevati je bilo treba za karkoli, doplačevati tudi, če si ga imel, ampak res velike zneske lahko do tega pride. Ampak ljudje so imeli svobodno izbiro, da ga niso imeli. Danes bodo ljudje, ki si ga ne morejo privoščiti, od ko bo sprejet zakon, ne danes, morali plačevati teh 35 evrov. In to je sistem, ki bo bolj socialen, bolj pravičen in bližje ljudem. Ok. Ampak, to je bil populističen odziv na to, ker je zavarovalnica Generali podražila dopolnilno zdravstveno zavarovanje in vse kaže na to, da bi mu sledile tudi preostali dve zavarovalnici. Zakaj so podražili? Ne zato, ker bi hoteli kovati večje dobičke, ampak zakaj? Ker se v praksi dogaja kaj? Zavod za zdravstveno zavarovanje nima dovolj denarja, da bi pokril vse zdravstvene storitve. In zdaj, odkar imamo dopolnilno zdravstveno zavarovanje, se stalno prelagajo stvari na dopolnilno zavarovanje. In vse več storitev in vse dražje storitve grejo na dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Zato, da postaja zavod vzdržen in da lahko preživi, ker ima premalo denarja. Podražitve napovedane so posledica tega, da je treba več plačevati. Se pravi, ne bomo podražili, od kje bo pa prišel denar? Zato, ko je treba vse več plačevati, gospod predsednik vlade? Ker se ljudje sprašujejo, kako bomo dobili denar. Denar bomo dobili, če bo res potreba, če bo v zdravstveni blagajni zmanjkalo, bomo za te potrebe denar dobili v proračunu. Ne, čudežne vreče, kakr korabiš vzameš. Ja, od kje pa pride denar v proračun? A je kdo že razmišljal? A mislite, da to denar, se pravi, ne bo dovolj denarja, kar ga ne bo in to vsi napovedujejo, to je, denarja bo premalo. To, kar zdaj delajo, ni nič drugega, k prelaganje iz kupa na kup. Zajebavanje ljudi, da bojo mislili, da so nekaj naredili, ker je dopolnilno zdravstveno zavarovanje največji problem v tej državi. Glejte, nimamo urejenega sistema, dopolnilno zdravstveno zavarovanje je še najmanjši problem. Problem je osnovno zdravstveno zavarovanje in to je Bešič Loredan govoril. Zavod za zdravstveno zavarovanje, tukaj so primarni problemi. Ampak od kje, če bo zmanjkal denar in vejo, da ga bo zmanjkal, ne? Kje ga bo vzeli? V proračunu. Kdo polni proračun? Ja, mi, davkoplačevalci. Pa se to ne bo šlo iz golobovega žepa. To bomo spet mi plačali. In tisto podražitev tistih 10 evrov, ki so jo napovedale zavarovalnice, bomo plačali skozi davek na premoženje, skozi davek, više trošarine, bojo že nam pobrali. Lejte, zmer vzamejo, zmeri. In te laži, kar slabo ratuje, da jih poslušam, kako bojo oni ukinili dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Ne, niso ga ukinili, prenesli so ga na Zavod za zdravstveno zavarovanje. Kako bodo poskrbeli za ljudi, da ne bodo več plačevali? Ja, pa bomo več plačevali, zato ker je za zdravstveni sistem v rasulu. Nihče ne več ne ve, kdo pije, kdo plača, kam gre denar, to curi čez vse posod ven. Spet smo šli popravljati nekaj, kar deluje. Edino stvar, ki deluje, smo šli popravljati. Ampak kaj bi pa drugega pričakovali od Modrijanov, pa ne glasbene skupine, ampak tehle naših svobodnjakov, SD-jakov in levakov. No, dobro, ajde, bom Meira Hot povedala, mogoče me bo prepričala, zdaj sem jaz malo jezen, pa nisem razumel Goloba te njegove modrosti, mi bo Meira Hot povedala.
razsvetlila pogled. In mislimo, da bo na ta način v Sloveniji dejansko zagotovljen nek pravičen zdravstveni sistem, ki bo zagotovil storitev takoj, takrat, ko je to potrebno. Torej storitev za pacienta, ko jo potrebuje. To je to? Aha, ne bo več čakalnih vrst. A je rekla? Storitev za pacienta takrat, ko jo potrebuje. Se pravi, ni več čakalnih vrst. Podpiram zakon. Evo, podpiram, podpišem, bravo. Vkolikor zakon, se pravi prenos dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja iz zasebnih zavarovalnic na državno zavarovalnico v enakih zneskih in vse, pomeni konec čakalnih vrst, evo, prvi sem za. Bravo, lejte, to izjavo si bom spravil, ker ali lažete ali ste pa butasti. Nič se ne bo spremenilo oziroma še slabše bo, ko boste to naredili. In kar naenkrat bojo čakalne vrste izginile. Rekla, kar si želimo, seveda bomo naredili tak zdravstveni sistem zdaj s tem zakonom, da bo pacijent dobil zdravstveno storitev takrat, ko jo potrebuje. Logično to pomeni ni čakalnih vrst, ne? Ker če jo potrebujem zdaj, ne bom čakal 3 mesece, ampak jo bom dobil zdaj. Bravo. Vrhunsko, jaz bom, hvala lepa, to je bilo za danes vse, hotel sem kritizirati ta zakon, ne bom ga kritiziral, ker ta zakon v resnici, pa dobro so skrivali, če ne bi jaz pozorno poslušal tiskovne konference, sploh ne bi opazil, ukinja čakalne vrste. Ja, pa to je ja vendar, uno, zaproslavit, bravo. Ja, seveda ni res, seveda ni res. Mejra Hot, neumnosti klate, govorite neumnosti. Jaz celo verjamem, da vi verjamete v te neumnosti, ki govorite. V resnico pa to bla, bla, bla laži. Zato, ker vam je podpora padla, ljudje vas več ne podpirajo, zdaj klate neumnosti. Ampak mi je pa všeč, da je pa edini trezen, načelen in dosleden ostal Luka Mesec kot steber neumnosti v tej koaliciji. V Levici smo na dopolnilno zavarovanje vedno gledali kot na najbolj nepravičen davek v državi. Vse ostale davke plačujemo v odstotkih oziroma glede na višino svoje plače ali svojih dohodkov. Edino dopolnilno zavarovanje pa je davek, čeprav ga plačujemo s položnico, kjer je do zdaj 5 oziroma 37 evrov plačala tako snažilka kot predsednik uprave. Ja, res je tako. In je bil nepravičen davek in Luka Mesec je ostal dosleden. Ni prav, tako pravijo oni, jaz razmišljam drugače, ampak v redu, ni prav, da nekdo, ki ima minimalno plačo, plača dopolnilno zavarovanje enako kot direktor, ki ima ne vem kako plačo. Ne? Oba po 35 evrov. In po tej logiki tudi ni prav, da avtomobilsko zavarovanje plača in ko ima minimalno plačo enako kot direktor. In na koncu koncu tudi ni prav, da kruh enak stane za oba. Ni prav? Ja, lejte, ne funkcionira tako. Ampak v redu, da vzamem logiko levice, logika pa levica itak ne gre skup, ampak ok, to, kar oni pravijo. Najbolj nepošten davek, ne, je bilo dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Ne, Luka Mesec nima veze, ga plačujemo s položnico ali ne. Vprašanje, ali je obvezen ali ni. In ta ni bil obvezen, zdaj bo obvezen. Bomo zdaj rešili tako, pazite zdaj to vele mojstrstvo razmišljanja Luke Meseca. Levica opozarja, da imamo najbolj nepošten davek, zato ker ga vsi plačujejo v enakem znesku in ne v odstotkih, se pravi ni progresiven. Ne glede to, koliko zaslužijo. Ampak imamo, je pa prostovoljen. In zdaj pride Luka Mesec in reče, zdaj bomo pa ta problem rešili z zakonom, ki ga predlagamo in ga absolutno podpiramo in mi to je prvi korak in tako naprej, bla, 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 bla. In bomo naredili tako, da bodo vsi plačevali 35 evrov, tudi tisti, ki nočejo. Čakajte malo. Se pravi, zdaj smo imeli skupino ljudi, ki se je odločila, da tega ne bo plačevala. In imela to možnost. Zakon bo spremenil samo to, nič drugega, da bo tudi te morali plačevati.
Ampak ta najbolj nepravičen davek, ki se pa res bo davek, pa ostane. Vsi 35. Robert Golob z dvomilijonsko plačo bo plačal 35 evrov in čistilka, kot prav Luka Mesec, ali pa nekdo z minimalno plačo, bo plačal 35 evrov. Luka, halo? Kvas naredil? A to je zdaj velik korak k rešitvi zdravstvenega sistema. Bravo, genialci. No, Luka, dej, razlož me. Zato seveda pozdravljamo, da smo končno našli način, kako to nepravičnost začenjamo odpravljati. Kaj slište? Končno so našli način, da začnejo to nepravičnost odpravljati. Še enkrat, moram še enkrat povedati, jaz vem, da naši gledalci so intelektualni, so bolj brihtni, kot vsi tamle v tisti sobi, ko so imeli tiskovno konferenco, ampak vse. Najbolj nepravičen davek. Čistilka, direktor, plačata vsak po 35 evrov. To ni pravično. Sicer ne vem zakaj, ampak to oni trdijo. Zdaj so najdel čistilka, hišnik pa ni plačval, ker ni hotel. To je bilo nepravično. In zdaj bojo oni naredili pravično, in kako zgleda ta sprememba v pravično? Čistilka bo plačala 35 evrov in direktor bo plačal 35 evrov, v ful razlike, ampak bo tudi hišnik plačeval 35 evrov, ko prej ni hotel. Korak k odpravi krivic. Bravo, Luka Mesec, vsaka čast. Gremo naprej. In poleg tega je 50 milijonov evrov, ki smo jih vsi državljani in državljanke vplačevali za ta davek, ostalo v rokah privatnih zavarovalnic, namesto, da bi prišlo v javno zdravstveno blagajno ali v javno zdravstvo. Teh 50 milijonov ni bil to en denar, s katerim je nekdo hodil v Ugando, Ruando, Etiopijo na turistične izlete, tako kot predsednica države, pa predsednica državnega zbora, pa zunanja ministrica. Teh 50 milijonov je šlo za stroške pobiranja tega. Zdaj pa poglejte realne posledice. Spravi, nekdo vam je tam, vete, ko ste šli se prijaviti, nekdo napisal, so vam poslali položnico, obračun in tako naprej. In to je bilo, ne vem zdaj iz glave, ampak to je bilo zaposlenih nekaj 100 ljudi, če ne 1000, ki so se s tem ukvarjali in so imeli službe in so bili plačani iz tega. A vete, kaj boste naredili s tem, ko boste ukinili? Zdaj, če smo že na tej borbi za socialne in delovske pravice. A mislite, da se bo fejs sekirali v teh zavarovalnicah, ker bo izgubil možnost prodaje dopolnilnega zavarovanja? Da pač ga ne bojo več prodajali. In ga ne bojo več nudili, ga ne bojo imeli več te storitve, ker jo bote prepovedali. Ne vem, če je to ustavno, ampak okej. Ja, kaj bojo naredili? Ljudi bojo odpustili. A vi res mislite, da bo zdaj bo pa privatna zavarovalnica začela poslovati zgubo? Ne bo. Med drugim je posledica tega, ker teh 50 milijonov ne bo več, da bodo ljudje ostali brez službe. Veliko ljudi bo ostalo brez službe zaradi tega. To je to. In Zavod za zdravstveno zavarovanje jih ne bo zaposlil, če pa jih bo, pa nismo nič naredili. Toliko o tem intelektualnem nivoju pa logičnem razmišljanju. Ampak vse še ni konc, gremo naprej. In točka, na kateri je prišlo do preloma, je ta, da je dopolnilno zdravstveno zavarovanje za vse tri zavarovalnice zgolj in samo zavarovalni produkt in namera Generalija, da brez česarkoli dvigne premijo iz 35 na 45 evrov, in tej nameri bi sledili še obe drugi zavarovalnici, je za nas nesprejemljiva. Točka preloma, da so se odločili za to neumnost, ko jo zdaj delajo, je to, da je dopolnilno zdravstveno zavarovanje za zavarovalnico zgolj zavarovalniški produkt. Come on, Sherlock.
Normalno, da je zavarovalniški produkt, kaj pa drugega. Jaz sem šel v mlekarno in ugotovil, da je za mlekarno mleko zgolj surovina. In to je bila prelomna točka, da sem nehal mleko pita. Kaj krene neumnosti klatte, no? Itak, da je zavarovalniški produkt, ki ima svoje zakonitosti, gospod minister. Odzadi so izračuni, so strokovnjaki, ki vedo, koliko mora biti premija zračuna, da se lahko pokrivajo potem škodni primeri, tako jim se reče o tem. In zavarovalnica Generali se ni odločila brez vsega, ampak na podlagi izračunov. Ampak pa ste vi rekel, zdaj pa to ne bomo dovolili in bomo pač to razliko pokrili z proračuna, se pravi spet ga bomo mi, ne bo plačal Loredan, ne bo plačal Robert Golob iz svojih milijonov provizij in ne vem kaj vse je vlekel po Balkanu, to ne bo on plačal, to bomo mi plačali, davkoplačevalci, lepo, tak, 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 tak. Nekje nas bojo že upali, še zmeri so nas in še zmeri nas bojo. Tako da, Loredan, ampak pustimo to, zdaj pa pride izjava, ta pa gre med top 10, med najboljših 10 in Sajovic, vodja poslanske skupine Svoboda, mislim, da se je postavil ob bok Matjažu Nemcu, intelektualec leta zagotovo, bomo še tekmo naredili, ampak ta izjava pa, lejte, to je pa presežek. Matjaž Nemec zgubil primat. Maša Kociper, to ste amaterji. Intelektualec leta ga kar proglašam, poslanec Sajovic. Dobar dan, pozdravljeni. Zakon v skladu s koalicijsko pogodbo vlagamo po rednem postopku, kar omogoča izboljšave in nadgradnje. Pacientu dajemo zdravilo direktno v žilo in ne zavarujemo rane z bližim. Hvala. Kaj? Kaj rekel? Zakon bomo spremenili, pacijentu dajemo zdravilo direkt v žilo in ne zavarujemo rane za bližom. Oh. To si shranite, jaz bom shranil. To je... Kaj? Kaj? Rano zavaruješ z zdravilom direkt v žilo, pa zdraviš nekaj drugega. Ampak spok. Lejte, ne bom komentiral, ne bom, ustvarite si mnenje sami. Kam smo padli? Jaz sem po čarcem rekel, da smo tako nizko, da moraš gor pogledati, da podn vidiš. Zdaj smo tam, da moraš gor pogledati, da vidiš unga, ki vidi podn od spodi. Bravo. Izjava leta, sigurno. Matjaž Nemec, amater svojo nitko. Gremo naprej. Mogoče se bo izkazalo, da je teh dovolj. Če pa jih ne bo dovolj, imamo iz tega naslova proračunsko varovalko. Jaz sem pripričan, da bo na koncu strošek manjši od tega, ki sem naprej napovedal. Aha, zdaj pa logika. Vsi upijejo, ustavili bomo dobičke zasebnih zavarovalnic, ker to je ful zlo. To je katastrofa. Se predstavljate, da imamo mi firmo, ki dela dobiček. A ste nori, sramota. To je treba takoj obglaviti. V Ruando pelati, tam imajo zgodovino zelo, zelo uspešno. Lejte, dobički zasebnih zavarovalnic. To bomo ukinili in preprečili in bomo prenesli to na Zavod za zdravstveno zavarovanje, kjer bomo pokrivali zgubo iz proračuna. Čaki, namesto teh zlobnih dobičkov zasebnih zavarovalnic bomo imeli zgubo iz proračuna. Bravo. Ja, glejte, če so to tako veliki dobički, pa tako veliki prihranki, ker ste zdaj prenesli sem, zakaj sploh razmišljate, da boste zgubo pokrivali iz proračuna? Zakaj se to krijo? Bote, pa to izjavo bom spravil od Goloba. Jaz sem prepričan, da ne bo treba. Ja, seveda bo treba, se to že zdaj veste. Sam ne bom pol klical na odgovornost Goloba, ker bo že zdavni
privatiziral GNI, pa vleko denar iz elektrike naprej, tako kot edino, kar zna. Vi boste pa plačevali drago elektriko. No, da vidimo to prevzemanje odgovornosti. Kaj bo sledil? Prevzemamo odgovornost. Tudi za zagotavljanje vira financiranja, ampak hati tudi za to, da privatnih dobičkov iz tega naslova ne more več biti. Aha. Prevzemam odgovornost za zagotavljanje vira financiranja in ukinili bomo dobičke privatnih zavarovalnic. S čem ti prevzemaš odgovornost za pokrivanje izgube? Iz česa? A veš, kako se ta odgovornost prevzame? Da pokrivaš svojim premoženjem, vsega imaš dost. Jaki frajer iz proračuna bomo zgubo pokrili? A bi si upal ta zakon podpret, če bi šlo najprej tvoje premoženje? Najprej se pokriva zguba iz premoženja poslancev, ministrov in predsednika vlade, ki so ta zakon podprli. Hm? Rečmo. Lušenje stujim po koprivah. Ne? Če bomo iz proračuna. Ampak važno, da ste vi preprečili dobičke. Mi imamo narobe svet. Na eni strani imamo uspešno podjetje, ki dela dobiček iz istega produkta, ga prenesemo na državo in naenkrat nastane zguba. Pa mi smo svetovni prvaki, res. Ok, še zadnjič Golob, pa grem. Mislim, da bo vlada v roku naslednjih 10 dni, mogoče celo prej, sprejela uredbo o zamrznitvi cen do tega obdobja. Skladno z Že v preteklosti smo uporabljali ukrepe za zamrznitev cen, če se mogoče spomnite, na področju energentov, pa še kje drugje. In enako, po zakonu o kontroli cen bomo postopali tudi v tem mesnem obdobju. Seveda bi lahko vlada naredila samo to brez vložitve zakona, ampak to ne bi bilo dovolj, ker bi še vedno imeli privatni interes v tem sektorju. In bi ta privatni interes skrbel samo za eno stvar. Zakaj že? Za svoj dobiček. Ja, sam ne razumem to, gospod predsednik vlade. Zakaj ste pa dovolili privatno ponudbo pogonskih goriv? Vi ste zamrznili cene goriv, pustili ste pa zlobnim kapitalistom, da služijo s tem. Ha? S tem, da boste videli, tudi ta zamrznitev cen je neustavna. Pa še na nekaj moram upozoriti. A se vi spomnite, kako so teli pajaci pred volitvam tul Janševa vlada z uredbami, to je neustavno, to je treba ustaviti, to se ne sme delati, groza z uredbami. Kako bodo zamrznali cene? Z uredbo. Aj, pa s tem, da zdravstveno zavarovanje, prostovoljno zdravstveno zavarovanje, ni bencin, nima enakega statusa. Pa to so vam pravniki že povedali. V glavnem, drage državljanke, dragi državljani, mi gremo takole. In jaz sem že večkrat dal na svet vladajočim, ne maram jih. Mislim, da so naravna katastrofa za Slovenijo in slovenski narod. Ampak največ koristi boste naredili. Ker vem, da odstopili ne boste, ker se morate nagrabiti pa uničiti vse. Nehite delati. Če sem vas prej kritiziral, da nič ne naredite, prosim, nehajte delati. Opravičujem se, spoštovani gospod Robert Golob, spoštovana koalicija, ko sem govoril, da nič niste naredili in da ste zato slabi. Prosim, če zdaj naprej, nič več ne delate. Zato, ker je veliko boljš za vse nas, da nič ne naredite. Kaj delate? Delate same pizderije. Znači, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bilo za danes vse, nadaljujemo v ponedeljek. Hvala lepa, da nas spremljate in lahko noč.